Evo, živjo, lepo pozdravljeni. Danes bom jih malo bolj šundr, oziroma malo bolj čudna oddaja, ampak je to oddaja, ki je že dolg časa planiram, sem že dolg časa hotel narediti, ampak je popred spovedeno, mi je zelo neprijetno je narediti. In sicer danes bomo govorili o ekumenizmu, oziroma kako je napačno, kaj napačno domevanje ekumenizma za sabo poleče. Pa preden začnemo, bomo res molili nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti, amen. Pater Noster, qui es in Celi, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in cielo et in terra, panem nostrum, quotidianum da nobis hodie, dimitta nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo, amen. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus, Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostri. Amen. Gloria Patri, et Filio, et Spiritui Sancto, sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Pa še dajmo lice zaščito svetega nadangela Mihaela. Sveti nadangel Mihael, brani nas v boju, bodi nam pomoč za prezlobnost in zalezovanje hudega duha, ukrotinega Bog, ponižnost doprosimo in ti, vodnik nebeške vojske, satana in druge hudobne duhove, ki hodijo po svetu pogubo duš, s Božjo pomočjo v pekel pahni. Amen. Sveti angel varuh moj, bodi vedno ti z menoj, stoj mi noč in dan ob strani, vsega hudega me brani. Prav prisrčno prosim te, varuj me in vodi me. Amen. Sveti Krištof, prosi za nas, varuj nas na dne smrti in nesreče. Si Božji sodnik in sodnice, prosite za nas. Amen. Nomina Patri et Filio, Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. No, zakaj je danes tudi molitev malo daljša? Kot sem rekel, bom govoril o napačnem pojmovanju ekumenizma, kot se je začelo po drugem Vatikanskem koncilju. Za tiste, ki ne vejo, je bil izdan, takrat po drugem Vatikanskem koncilju, je bil izdan dokument Dignitatis Humanae, v katerem piše, zdaj parafraziram, da ima človek pravico, ki izvira iz njegove narave, da more delovati oziroma sodelovati v religioznih zadevah po svoji vesti, privatno ali v javnosti, sam ali z drugimi, znotraj določenih mej. A ne, se pravi, in to je en del tega dokumenta Dignitatis Humanae, posledica drugega Vatikanskega koncilja, kjer se posredno nekako dovoljuje, daje človeku pravico, ki izvira iz njegove narave, da more častiti lažne idole, da more častiti lažne bogove, da more častiti, da lahko časti, se pravi, satana. Se pravi, edini pogoj je nekako je pravičen socialni red. Se pravi, kakor ti nekaj častiš po naravnem zakonu in tista religija sledi enemu dobremu pravičnemu socialnemu redu, pa je nekako v redu in pa temu se ošti lahko zaličo. Kar je nasprotju z tradicijo in magisterijem cerkve, kjer je salus extra ecclesiam non est. Se pravi, ni zveličanje zunaj cerkve, ne obstaja. Zveličanje zunaj cerkve ne obstaja, zunaj svete rimokatoliške cerkve. Ta dokument pa, Dignitatis Humanae, je kasnej rezultiral v temu, da je leta, mislim, da je ta v 1986, takrat papež Janez Pavel II, zbrav sveti Janez Pavel II, sklical ekumenski sestanek v Asiziju, in kjer je poklical, se pravi, razne voditelje drugih verstev, da bi skupaj molili. Oziroma, da bi prišli skupaj in pa, da bi vsak molil k svojemu Bogu. In s tem se je nekako šlo proti vsemu temu, kar je cerkev skozi 2000 let prej, pa še vse, kar je judovstvo prej skozi celo zgodovino učilo, kjer je en Bog, ki je pravičen in ki je ljubosumen Bog. In ne pusti drugim, da ti ne pusti, da ti častiš lažne padle bogove, da ti častiš druge duhove, da ti častiš satana, da ti častiš stvarjenje. In to lahko beremo vseh primeri, ko so Izraelci padli, naprimer, ko so prišli skozi Rdeče morje, pa je pa šel Mojzes na Sinaj, pa ga ni bilo, pa so takoj si naredili zlato tele, pa so ga tam častila.
ali pa kralj Saul, ko je, ko je, se pravi, prerok Samuel umrl in je on hotel vedeti, da bo on zmagal boj ali ne, pa je šel k vedeževalki, ne? In je takoj naslednji dan umrl, ne, zaradi tega. Ker Bog je, je pravičen Bog, ljubeč Bog, ampak je ljubosumen in ne pusti, da bi ti častil stvarstvo oziroma stvarjeno bitje oziroma Satana. In leta 86 v Asizijo, kar se je zgodilo, je bilo to, da je dejansko kip Bude bil postavljen na katoliški oltar. In zdaj, če se namotim, dejte to pogledati, jaz trenutno nisem nemo cajt, da to preveram, kakor se spomnim, je pojda tisto cirkev kasnej udarila strela in je pogorela tisto cirkev. Kar je spet eno tako zanimivo stvar. Zdaj, če je to slučajno ni res, dejte napisati v komentarjih, ampak kakor jaz vem, je se je to res zgodilo. Zdaj, se pravi, Dignitatis Humanae je vodil Asizi 86. In je vodil tudi to, da je bil 4. februarja leta 2019 podpisan Abu Dhabi dokument, ki ga je podpisal papež Frančišek. In je sicer dokument, ki se imenuje dokument za človeško bratstvo, za svetovni mir in skupno življenje. Ne? Ki vabi vse, ki imajo vero v Boga in v človeško bratstvo, da se združijo in delajo skupaj za napredek kulturne medsebojnega spoštovanja in zavedanja velikega svetega oziroma Božjega blagoslova, ne, se pravi Grace, ki dela vse ljudi, brate in sestre. Ne, skupaj z muslimani kličemo arhitekte mednarodne politike in svetovne ekonomije, da se trudijo graditi kulturo tolerance in miru. Zdaj to berem to besedno iz tega dokumenta, vatikanskega dokumenta, Abu Dhabi dokumenta, ki ga je podpisal papež Frančišek. Se pravi, pluralizem in raznolikost religij, barv, spolov, ras in jezikov so pozitivno željene strani Boga v njegovi modrosti, skozi katero je ustvaril človeka. Ne? In se pravi, imamo pravico do svobode veroizpovedi in pravico, da smo različni. In imamo in skozi to dosežemo pač to združitev in to bratstvo. In se pravi, to je nekaj, kar je v popolnem neskladju s celo zgodovino katoliškega učenja, s celo zgodovino krščanskega učenja, kjer smo vsi sinovi, ja, res smo vsi sinovi, ampak smo sinovi enega Boga. In smo odrešeni po Jezusu Kristusu in po njegovi cerkvi. In se pravi, se je ta ekumenizem, namesto tega, da bi vsi spoznali Jezusa in prišli skozi cerkev do zveličanja, se je namesto tega uspostavilo to, da je nekako, oh, vse je vse v redu, vse vsaka religija v redu, vse smo vsi isti in vse so vsi bogovi v redu. A ne, zdaj, v tem delu tega ekumenizma bi jaz rad vam pokazal, kako zgleda taoistični tempel. Za tiste, ki vam je neprijetno gledati podobe, dejansko podobe hudiča, prosim ne gledati naprej. To je tudi razlog, zakaj sem se zelo dolg cajta upadal s to mislijo, da bi to posnel. Velikrat sem se lotil in nikoli mi ni uspelo, upam, da mi bo danes uspelo. Mi je izredno neprijetno jeti v ta tempel, ampak zato, da boste vedeli, kako zgleda daoistična religija, pejmo skozi ta tempel. To je tempel zravn nočne tržnice v Tajpeju, ki je zelo znana turistična znamenitost, kjer turisti in vsi ostali hodijo po svoj navdih. Zdaj, prva stvar, ko ste videli, zdaj, no in kako so tukaj videli, pač vse te lepe strekce, blablabla, a ne, pred vhodom je zmeri pošast, taki napol levi, ki držijo svet pod svojimi rokami. In zdaj, ko bomo prišli tukaj noter, je najprej pač vse v zlatu, vidite, kaj pohnem pravo. In tukaj noter vidite ljudi, ki molijo, meče pa tleh take palčke, kjer se prerokuje. A ne, in tukaj imaš srčanike njihove,
ki padejo v trans, ki jih obsedejo ti duhovi, da jim pa razodenajo, kaj se bo zgodilo. Imaš razno razne boginje in svete podobe. Ampak zato, da ste res razumeli, kako izgledajo recimo temu bogovi z malo začetnico, bi vam rad pokazal tele. To so dejansko duhovi, bogovi, s katerim molijo, da v isti. Tako da toliko, kar se tiče svetosti in toliko, kar se tiče naravnega reda in tega, da obmolimo istega boga in da lahko po istih, da sem po svoji naravi, da ti lahko prideš, se ti lahko zveličaš po teh, po teh demonih, po teh hudičih. To je izredno strašljivo stvari in se je treba zavedati, da se Kitajci, recimo daoisti, oni se dejansko bojijo teh svojih bogov, kateri molijo, imajo na tisoče, tisoče bogov, teh duhov, ki hodijo in jim in dejansko težijo, jim nagajajo, jim povzročajo probleme in oni jim darujejo, zažigajo denar, zažigajo stvari, da grejo v njihovo podzemlje, diju po kitajsko, kar dejansko pomeni, bi lahko prevedel kot peko. In oni jim zažigajo te svoje darove, zato da lahko oni tam uporabljajo ta svoj denar in zato, in zato, da jih pustijo pri miru. In oni zažigajo kadila in v teh pečeha, tukaj odzadi, zažigajo denar, zato da jih te njihovi predniki recimo dobijo, ali pa da jih ti duhovi, ti demoni, da dobijo denar in da se zato lahko dejansko da jih pustijo na miru. Ali pa, da bi jim pomagal premagati enega drugega demona in da bi s tem jim lahko zrihtal predvsem bogatstvo, srečo, veselje in tako naprej. In se pravi se moli k temu, da moliš hemu demonu, zato da premaga drugega demona. In da s tem da s tem lahko dobiš tisto, kar si želiš. Največkrat se gre za zato, da bi dobil srečo, da bi dobil denar. Tukaj noter se vidi, so razno razni oltari tem bogovom. In tukaj se po tleh meče, se zažiga kadila in se meče po tleh tiste, kaj se sliš, ne vem, če se sliš, se meče po tleh tiste, kjer se prerokuje, ne? In vsak tempel pa seveda krasi je podobe kače, podobe zmaja, ki predstavlja moč, zmeraj simbol moči, kača na vsakmu stebru. In to so, in tako zgleda daoizem. Zdaj ne bom se preč v to spuščal, mislim, da je čist dovolj. Bom raje šel ven tukaj, ker je res izredno neprijetno. No, ampak glavna stvar, ki jo hočem povedati in pokazati je, tudi na vrh, če vidite, glavna podoba na templu, zmeraj je zmaj, ima šunga. In razne spake, res pač živalike so na pol tigri, na pol jelen, s šestmi nogami, z ne vem kolikimi glavami. To je res to padlo stvarstvo, ki je bilo izmalično z prvim grehom. In tukaj se vsej polnosti se to časti in slavi, se temu pokorava in predvsem iz strahu. In ljudje hodijo v te temple, ker prosijo za bogatstvo, ker prosijo za to, da ne bi bili revni, ker prosijo za to, da bi dobil denar, da bi dobil srečo v ljubezni in tak naprej. Imaš veliko molitev za to, da bi moški, da bi lahko katerokoli žensko dobil, kadarkoli, s tem, da je sem pogledajo in se dejansko lahko kupuje razne uroke in ste pri teh svečenikih, kot sem rekel, te svečeniki pol molijo, jih obsede dejansko ta duh, kateremu molijo, da padejo v trans in pol naredijo razne razne medaljone za te ljudi, ki prosijo
za to, kar pač prosijo. Ne? In v veliki meri in v veliki večini se gre res za to, za nagrabiti bogatstvo. Ne? In v bistvu, če pa misliš, če se ti res gre za bogatstvo, dejansko si se kar prav obrnil. Ker vemo, da je Satan kralj tega sveta, da je obljubil tudi Kristusu, da mu bo dal vsa kraljestvo tega sveta, če ga bo le, če bo le padel v njegovim nogam in ga molil. Ne? In zato je veliko ljudi dejansko gre v te temple in dejansko dobi veliko bogatstva in tak naprej. Ampak je to kratkotrajno, ker vemo, da je Satan oče laži. Je to kratkotrajno in predvsem pa je tukaj problem, da se s tem postavi pod vprašaj zličene duše in se na ta način ogromno ljudi pogubi. Še ena stvar, ki treba vedeti, je, da je na Tajvanu izredno veliko obsedenosti s hudim duhom, kar so mi potrdili mnogi duhovniki, ki pač delujejo v pastoralnih zadevah in se srečujejo z ljudmi v spovednicah in zunaj njih. In so zadeve res izredno žalostne in je ogromno samomora. Tajvan ima tudi največ splava v Aziji na prebivalca in to je spet to so daritve na oltarju Baala. In to, kar smo danes videli, je, mislim, da si lahko vsak jasno stvar svoje podobo. Mislim, da je to ena izredna velika razlika med Bogom, ki je poslal svojega sina, da je za nas trpel in umrl in da nas je odrešil greha. In če si predstavljaš podobo nebes in tega, kar ti vidiš v cerkvi, te svete podobe, kjer se res, kjer je poudarek na lepemu, kaj je stvarstvo, nekaj lepega in ker je stvarnik nekaj najlepšega. Ne? In tukaj vidimo vse polnosti, to padlo naravo, grešno naravo, kjer je vse grdo, ne? Kjer so vsi spačeni, kjer so vse živali popačeni, kjer je zmaj ta glaven, kjer so te hudi, te duhovi, te demoni spačeni, izmaličeni. In res s tem vidimo, da v čaščenju teh demonov se ne časti Boga. Ne? In v temu ni svetosti. In ne more eden reči, da lahko mi povabimo skupaj voditelje različnih verstev in skupaj molimo, vsak bo molil k svojemu Bogu in po naravnem redu bomo nekako vsi bili pa zaličeni oziroma bomo s tem zadobili en svetovni mir. In to je taka napaka in to je tak greh, ker se dejansko proba izenačevati Boga, stvarnika, ki je vse ustvaril in padlo stvarstvo Satana in njegove padle angele in se jih proba izenačevati in reči bi mol teh njim, mi bomo molili k našemu Bogu, videte mol k vašemu Bogu, pa bomo prišli do izvega rezultata. To je ni mogoče in to ne deluje in to je čisto protislovje. Ne? In to se je s tem dokumentom Dignitatis Humani naredil, pol iz Asizijem in leta 2019 iz tema Budabih dokumentov. In to je ena stvar, proti kateri se je treba boriti in je treba jasno reči ne. Zunaj cerkve ni zveličanja. To ne pomeni, da mogoče tiska ni kršen, ne bo zveličen. Cerkev je v Jezusu Kristusu in Bog ima izredno milost in moč jeti preko tega, ampak mi moramo moliti za vse te duše in mi moramo moliti za vse te ljudi, ki so v zmotnih verah. Ne? In je treba jeti ven in je treba oznanjevati Jezusa Kristusa in zveličanje duš. In zato, da lahko rešimo ljudi, da so nove pogubili, s tem, ko se častite lažne, ki so čisti Satana, čisto tako. Tako da upam, da se je koga tudi dotaknili in upam, da se lahko kdo malo bolj zamisli. In razmišlja o temu, da niso vsa verstva ista in da ni res, da smo teološko različni, ampak po religiozni plati, se pravi te transcendentalni plati je pa vse isto, ker ni res. Je izredna razlika. In dajmo se to zavedati in dajmo moliti, da se spreobrnejo tisti, ki ne poznajo Kristusa, dajmo moliti za to, da do njih pride
Božje besede in da bojo lahko sprejeli Kristusa in da bojo lahko sprejeli Božje zveličanje, ki je v Kristusu in v cerkvi. Tako da dajmo s tem zaključiti, enkrat drugič bomo pa naredili še mogoče kakšen daoist, kakšen budistični tempel, pa bomo še od budizma malo več govorili. Tako da, dajmo zaključiti, nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti, Amen. Pater Noster, qui es in Celi, sanctificetur nomen Tuum, advenia Trenium Tuum, fiat voluntas Tua, sicut in Celo et in Terra, panem nostrum quotidianum da nobis hodie, dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimitimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta Tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris Tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Gloria Patri, et Filio, et Spiritui Sancto, sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Božja pomoč bodi vedno pri nas. Amen. Amen. Bog daj.